Ob današnjem dnevu smo obiskali galerijo likovnih samorastnikov Trebnje, ki deluje v okviru tamkajšnjega centra za izobraževanje in kulturo. Epidemijo in čas zaprtja galerije so izkoristili za nove pristope k nagovarjanju in komunikaciji z mlajšo generacijo, ki je bolj vešča uporabe novih tehnologij. Del dejavnosti so tako preselili na družabna omrežja. V galeriji likovnih samorastnikov Trebnje smo namreč v času zaprtosti pripravili različne delavnice, ki so bile namenjene od najmlajših do najstarejših. Tako da smo tudi tam doživeli lep odziv in lep sprejem. Ljudje so naše vsebine pozdravili in jih tudi večkrat spremljali. Zaradi epidemije COVID-19 bo ena razstava odpadla, do 27. septembra pa je podaljšana razstava Utelešenja časa Francoza Marka Bourlieja. Jesenski program pa upajo, da bodo izpeljali po načrtu. Potem v oktobru pa bomo v naših prostorih pozdravili dela Rudija Stoparja in Darje Lovak. Sem prepričana, da bo razstava izredno zanimiva. Ker gre za dialog žensko-moško energije, gre za dialog med kiparstvom in slikarstvom. Trenutno največji izziv za številne kulturne ustanove je, kako obiskovalce spet privabiti v svoje sredine. Predvsem poudarek na opogumiti, da imamo vse varnostne ukrepe domišljene, tako da je vsak obisk naših slovenskih muzejev varen. Vsakoletni vrhunec trebanjskega galerijskega dogajanja je vsem dobro znani mednarodni tabor likovnih samorastnikov, ki bi se odvil v juniju. Letos ga v tem terminu ne bo, kar pa ne pomeni, da so pozabili nanj. Mi smo že zasnovali predlog, da se to izvede v drugi polovici leta. Pristojni organi morajo to samo še potrditi in bomo to izvedeli konec leta oziroma v jesenskem obdobju. Mednarodni muzejski dan se sicer letos posveča temi muzeji in enakost, raznolikost in inkluzivnost.